Gledate Temo dneva na Novi 24 TV. Z vami je Luka Svetina. Nocoj v temi dneva. Vlada na Brdu pri Kranju pretresala epidemiološke razmere v državi. Večjih sprostitev ukrepov ni potrdila, saj se razmere ne izboljšujejo. Tudi policijska ura ostaja v veljavi. Zakaj je niso odpravili, bo v studiju pojasnil notranji minister Aleš Hojs. Dan pretresov v slovenski politiki. Karl Erjavec je odstopil kot predsednik Desosa in izstopil tudi iz stranke. Za naslednika na čelo stranke se omenja celo kmetijskega ministra dr. Jožeta Podgorška. V stranki SMC pa naj bi pred jutrišnjo sejo sveta nekateri posamezniki želeli zamenjati Zdravka Počivalška. V studio prihaja politični analitik Miloš Čirič. V Evropskem parlamentu pa je danes potekala razprava glede ogrožanja medijske svobode na Poljskem, Madžarskem in v Sloveniji. Ob tem je včeraj kar 19 mednarodnih nevladnih organizacij in združenj, ki se ukvarjajo s področjem medijev in človekovih pravic Evropske unije, pozvalo, da odločno ukrepa z namenom zaščite neodvisnega novinarstva. Pogovarjali se bomo s soavtorjem nedavno objavljene študije o medijih, profesor dr. Borutom Rončevićem. Dober večer. Vlada je na Brdu pri Kranju ponovno pretresala epidemiološke razmere v državi. Večjih sprostitev ukrepov ni potrdila, saj se razmere bistveno ne izboljšujejo. Število hospitaliziranih je sicer spet padlo pod 500, kar je eden izmed pogojev za razglasitev rumene faze. Pričakovalo se je, da bo vlada morda skrajšala tako imenovano policijsko uro za eno uro, a se to na koncu vendarle ni zgodilo. Zakaj ne, nam bo pojasnil naš prvi nocojšnji gost. No, tako in zdaj se nam je v studiju pridružil minister za notranje zadeve, Aleš Hojs. Dobro večer. Dobro večer. Seja na Brdu je končana, danes ste bili relativno kratki, pravzaprav večina ukrepov. Ostaja v veljavi tudi tisti ukrep, za katerega se je morda pričakovalo, da ga boste odpravili, ne, omejitev gibanja v nočnem času. Ja, torej nismo, torej moj predlog ni bil tak, da se v popolnosti odpravi ta omejitev gibanja, predlagal pa sem, da se za uro skrajša, torej da začne veljati ob 22. uri. Moram reči, da je strokovna komisija na čelu z epidemiologi nasprotovala temu predlogu, tako da zaenkrat ta epidemiološka ura, policijska ura, bolj po domače rečeno, ostaja v veljavi. Zanimivo, ampak smo pa zasledili v medijih, da epidemiologi podpirajo odpravo policijske ure, češ da je nesmiselna, torej ni bilo tako na vladi. Ja, to, kar ste povedali, tudi mene zelo nekako začudili. Imamo očitno znotraj zdravniške, epidemiološke stroge različna stališča. Sam sem tudi prebral to mnenje, da je ta policijska ura nepotrebna ali pa da nima nobenega učinka. Torej, očitno so tudi drugačna mnenja. Moram pa reči, da me po svoje ta odločitev oziroma to nestrinjanje z mojim predlogom veseli, kajti to kaže na to, da ta policijska ura, epidemiološka ura ni moja kaprica, ampak za njo stoji zdravstvena epidemiološka stroka. Kar pomeni, da tisti očitki, da počnemo nekaj zato, ker ne vemo, zakaj bi počeli, ali pa da počnemo to zaradi tega, da bi pod narekovaj terorizirali ali pa omejevali državljane, ne držijo in da za vsemi temi ukrepi stoji stroka. Zakaj se ni dalo predstaviti vsaj na 22. uro, glede na to, da se bo konec meseca predstavila ura? To je bil tudi en od mojih idej oziroma en od mojih predlogov, glede na to, da bo ta svetli dan dneva daljši. Nekako so se s tem morda v načelu celo strinjali, ampak prevladala je ocena, da to lahko še vedno naredimo v naslednjih 14 dneh, ob tem, da spremljamo, kakšna bo epidemiološka slika v naslednjih 14 dneh. Namreč dejstvo je, da nekako v tem smislu stanja naše epidemije stagniramo, morda v nekaterih segmentih celo precej nihamo, torej dan dva je precej slabše, dan dva je nekaj boljše in tako naprej. Nekako ni nekega drastičnega upada, zato so se nekako odločili, da je bolj smiselno, da vse skupaj zaenkrat ostane, spremljamo zadevo še nekih 14 dni, potem pa lahko odločimo tako ali pa drugače. Nekako ste že sami odgovorili na moje naslednje vprašanje, ki sem ga želel postaviti, ali vas skrbijo te številke, ki se malce slabše, pa vas bom vprašal takole, vas skrbijo slabše številke v sosednjih državah, zlasti Italiji. Zaostrovanje nadzora na meji se je že zgodilo. Vemo, da zdaj dvolastnikom se ni potrebno testirati, tukaj gre zlasti za Hrvaško. Ali razmišljate o še kakšnih dodatnih zaostritvah na meji? Tlej pa se moram malo popraviti. Moj predlog je bil tak, da se dvolastniki ne bi testirali. Ne? Torej, dvolastniki v tem trenutku so taki, tisti, ki tudi delajo na poljih, v trtah in tako naprej, padejo po tisti režim tega obveznega tedenskega testiranja.
Torej, tudi ta predlog nekako stroka ni podprla, nekako ocenjujejo, da je potrebno, da se tudi ti enkrat na teden testirajo. Seveda to odločitev popolno spoštujem. Moram celo reči, da ne nazadnje smo za vse te ljudi, vsaj na tem italijanskem delu, ki je najbolj obremenjen ali pa bi rekel najbolj frekventen s prehajanji meja, organizirali tudi zadostno število dodatnih testirnih točk, ki so za te ljudi brezplačne. Torej, nekako moram reči, da je stanje tako v Avstriji slabše, v Italiji je slabše, na Mačarskem se stvari poslabšujejo. Po zadnjih podatkih, ki sem jih videl, tudi v Hrvaškem ne gre pravzaprav gor, ampak se zadeva slabša. Zato se mi zdi nujno, da smo te stvari na mejah zaostrili. Vprašanje, če dovolj, ampak za stopnjevanje nadzora ali pa za še hujše ukrepe, take, kot smo jih poznali recimo v lanskem spomladanskem delu, imamo še čas. Ja, namreč ne, je predvsej potovan v tujino v zadnjem času. Vidimo, Slovenci letijo tudi v Afriko in tako naprej. Ne? No, kar se tiče potovanj v Afriko, je bilo večkrat jasno povedano tako strani ministrstva za zunanje zadeve kot našega ministrstva, da se ta potovanja odsvetujejo. Seveda pa je nemogoče, praktično nemogoče popolnoma prepovedati vsega, kajti to bi pomenilo, da bi državo popolnoma zaprli. Takrat bi šele verjetno bili deležni kritik o tem, kaj z našimi državljani počnemo. Torej, jaz mislim, da ni države na tem svetu ali pa ni oblasti na tem svetu, ki bi lahko v popolnosti zapovedala vse, kar bi bilo za ljudi pametno, torej v vsakem primeru vse je potrebno v veliki meri zanašati ali pa bi rekel verjeti v zdravo pamet državljanov, v to, da se sami obnašamo odgovorno in jaz sem prepričan, da se velika večina državljanov obnaša odgovorno. Nekaj tistih, ki pa to izkoriščajo, ne nazadnje smo lahko videli primere, ko se znana kulinarična dama sprehaja po Zanzibarju in iz Zanzibarja govori, kaj vse je v Sloveniji narobe, istočasno pa je država namenja za njene storitve več 100 000 evrov. Torej, teh primerov se pa nada enostavno drugače razložiti kot to, da pač nekateri nimajo nad sabo nikogar in da so pač prepričani, da to, kar počnejo, lahko počnejo brez kakršnih koli sankcij oziroma po mili volji. No, da je v Sloveniji marsikaj narobe, očitno ne misli samo ta dama iz Zanzibarja, ki omenjate, ne, številne nevladne organizacije vlagajo nove in nove pobude za presojo teh vladnih odlokov, zlasti policijske ure na ustavno sodišče. Zdaj vse to še stoji, odločitev ni. Vas skrbi, kaj bi se lahko zgodilo na ustavnem sodišču? Ne, pogledajte, to me ne skrbi. Ustavno sodišče je že tako ali tako nekako zapovedalo to, kar počnemo vse skozi, torej vse tiste pritožbe ljudi, da vlada ne ve, kaj počne, ker tedensko spreminja zahteve ali pa tedensko, bi rekel, spreminja svoje odločitve, so posledice tega, ravno tega, kar je ustavno sodišče zapovedalo. Ustavno sodišče je reklo, da je potrebno tedensko spreminjati, preverjati in na novo odločati, kaj je ostaje v veljavi in kaj ne ostaje v veljavi. Kar se pa tiče samega odločenja na ustavnem sodišču, pa tega sicer ne morem reči za odloke, ker tukaj pravzaprav še nismo prišli zelo daleč. V zvezi z odlokom niso zaenkrat še sprejeli nekakšne odločitve, ki bi tudi začasno zadržala z izvajanje kakšnega odloka. Res pa je, da niso sprejeli še nobene dokončne odločitve. Če pa prenesem ali pa preslikam to na zakonodajo, torej na zakone, ki so bili sprejeti v tem času, pa ne samo v tem času, torej v kar zadnjem obdobju, odkar vodi ustavno sodišče gospod Knez, pa lahko ugotovimo, da pravzaprav ne odločajo, ampak pravzaprav stvari ustavljajo, do končnih odločitev pa ne pride, kar pomeni, da je po moji ceni tako delo ustavnega sodišča zelo pod vprašanjem. Dobro, gospod minister, če zaključiva tole debato še z enim ali pa dvema političnima vprašanjema, danes presenetljiv ali nepresenetljiv odhod Karla Erjavca z mesta predsednika stranke in celo iz stranke in kandidat očitno za novega predsednika, vaš vladni kolega, dr. Podgoršek. No, sam težko komentiram to kandidaturo, če drži gospoda Podgorška. Mislim, da je v vladi do zdaj sodeloval zelo korektno, se pravi strokovno. Kar se tiče pa gospoda Karla Erjavca, pa moram reči, da mu po vsem tem fiasku, ko je doživel, po vseh teh napihovanjih, katerega smo bili lahko priča v zadnjih nekaj mesecev, pravzaprav nič drugega ni ostalo. Torej, zgodila se mu je tako poslanska skupina, zgodila se mu je stranka, torej del stranke zahteva, da odide. In to pravzaprav kaže na to, da je ravno on bil tisti, ki je namesto, da bi povezoval, namesto, da bi nekako gradil, bil eden od glavnih rušiteljev tako svoje stranke, kar je sila nenavadno, kot tudi neke želje ali pa neke gradnje znotraj koalicije, ki po moji oceni tudi so poslanci Desusa dela zelo dobro.
Samo še tole, v ponedeljek sledi nova interpelacija zoper ministrice za izobraževanje, dr. Simone Kustec. Vi ste interpelacijo prestali v tem mandatu. Kaj pričakujete v ponedeljek? Boste ministri prišli podpreti ministrico? Torej, običajno je, da ministri pridemo podpreti svoje kolege. Tudi tokrat bi prišli, vkolikor ne bi bili omejeni za tem epidemiološkim stanjem. Na žalost, ministri ne bomo mogli sedeti poleg kolegic ali pa kolegov, ki so interpelirani. Torej, tam je mesta ali pa je prostor zgolj za 2-3 spremljevalca, najožja spremljevalca ministrice. Bom pa vsekakor tudi javno, lahko rečem, podprl delo naše kolegice ministrice. In glede na to, da imamo neko koalicijsko zavezo, neko koalicijsko pogodbo, ne verjamem, da bi ta interpelacija lahko uspela. Gospod minister Aleš Hojs, hvala za obisk v našem studiu. Hvala vam za vabilo. Dan pretresov v slovenski politiki. Potem, ko je Karl Erjavec danes članom sveta stranke Desus na seji o nadaljnih korakih po neuspeli konstruktivni nezaupnici povedal, da ne želi biti več predsednik stranke, je sejo zapustil in tudi izstopil iz stranke. Na tajnem glasovanju pa so nato za začasnega predsednika stranke določili dozdajšnjega podpredsednika Antona Balažeka. Kongres Desusa, na katerem bodo izvolili novo vodstvo, bo glede na določila statuta stranke nekje v obdobju enega leta, lahko pa da bo potekal že v roku 3 mesecev. Kot resnega kandidata za novega predsednika stranke pa se omenja celo kmetijskega ministra dr. Jožeta Podgorška, ki danes teh navedb ni želel komentirati, je pa dodal, da kakšnih dodatnih ambicij zaenkrat nima. Na ugibanja o Erjavčevem morebitnem odhodu je sicer podkrepila že njegova zaposlitev v telekomunikacijskem podjetju Iskratel, v katerem bo opravljal naloge pomočnika generalnega direktorja Željka Puliča. Jaz sem to nalogo prevzel predvsem zato, da bi stranko konsolidiral, da bi jo rešil, vendar zadnji dogodki so pokazali, da je stranka tako razklana, da je nemogoče jo rešiti. In ta razklanost se začne od poslanske skupine pa do občinskih organizacij na terenu. Svet stranke se je odločil z tajnim glasovanjem, da začasno vodenje stranke prevzamem jaz do kongresa. Kongres bo glede na določila statuta nekje v enem letu. Lahko da se bo zgodilo že čez 3 mesece, odvisno od tega, kak bo analiza pokazala, kaj je za stranko dobro in smiselno. In skušali bomo stvari v stranki urediti. Svet stranke Modernega centra bo v četrtek na seji razpravljal o trenutnih zadevah in nadaljnih korakih v stranki. Neuradno je pričakovati tudi razpravo o položaju predsednika stranke Zdravka Počivalška, ki ne bi ga nekateri želeli celo zamenjati. Po informacijah sta med njimi 2 poslanca, vodja poslanske skupine Janja Sluga in predsednik državnega zbora Igor Zorčič. Počivalšek je sicer danes na opozicijo in vse ostale sopotnike naslovil odprto pismo, v katerem je pozval k gradnji zavezništev in pogovorom o prihodnosti. Zorčič je na Twitterju kot odziv na Počivalškovo pismo zapisal, da se bodo morali sopotniki najprej pogovoriti o odpravi političnega vpletanja v tožilstvo in izvrševanju zakona, ki ga je glede financiranja Slovenske tiskovne agencije nedavno sprejel državni zbor in se ga še vedno ignorira. Počivalška je sicer že zavrnil predsednik LMŠ Marjan Šarec z besedami, da je pismo na prvi pogled lepo, a ob vsem, kar se dogaja s tožilci, STA-jem, zunanjo politiko, da v prleških sendvičih niti ne izgubljam besed, ga žal ne moremo jemati dobronamerno. Čas za vse napisano je potekal 15. februarja na seji državnega zbora. Hvala in lep dan, je zapisal Marjan Šarec na Twitterju. No in zdaj se nam je v studiju pridružil politični analitik Miloš Čirič. Dobar večer. Dobar večer. Je ta današnji odstop, pa tudi izstop Karla Erjavca presenečenje ali ne? Ne, jaz sem to pričakoval, ko se to že zgodilo, ne, zato ker žal je Počivalšek Erjavec naredil točno to, kar se ne sme, ne. Prej je odšel kot gospod, ne, zdaj je pa pač pokvaril vse tisto, kar je imel, ne, ker smo vsi občudovali, kako gospodsko je zapustil takrat, ne, zdaj je pa pač naredil to, kar je naredil, ne. Ja, ampak ne, najprej se je pa je zaposlil, ne, v gospodarstvu, bi moral najprej odstopiti. Jaz moram reči, da hvala Bogu, da je to naredil, ne, ker jaz zmeraj povzarjam in želim vsakemu takemu človeku, ki je bil tega ranga, ne kvalitete ranga, da gre v gospodarstvo, ker take ranga, takih politikov od zunaj se išče.
jih postavijo in hvala Bogu, da boljše, ali ni boljše, da je šel v firmo privatno, kot pa da je šel na zavod za poslovanje. Karl Erjavec se je prvič poslovil lani januarja, potem je sledil decembra veliki povratek, neslavn odhod, lahko rečeva zdaj, si je pokvaril svojo politično zapuščino in po drugi strani, kdo je kriv za to, da je Desus po njegovih besedah tako razklan, da se ga ne da več rešiti? Kdo ga je pravzaprav razklal? On. On. Plejte, začela se je stvar v bistvu že malo prej, ne? Ampak on je verjel, kaj pa vem komu, ne? Da ne bom zdaj imeni iskali, ne? Ljudem, ki so mu prešepetavali, da on bo, da bo dobil glasov. Glasov ni imel nikoli. Ne? Zato, ker v resnici, če pustite vi ob strani vse te dimne bombice, pa vse te stvari, pa tudi neke nepotrebne cirkuški vložkov, ki jih imajo ena ali pa druga stran, ne? Vlada dela v poprečju dobro. Pele prave stvari, daje, pomaga ljudem, da ne pade. Industrija dela fantastično. To nima odvisnosti od vlade, ampak res fantastično dela. Ne? In v resnici ni pravega razloga, ker se vse dogovarja več ali manj, da bi se kaj spremenili, da bi šli ven. Ne? In on je pa hotel na silo narediti neko stvar in temu se reče, da enostavno nimaš občutka, kaj je za realno dogajanje. In realno dogajanje je bilo bistveno drugačno, kot je ono, kar je on odšel. Ne? No. In seveda, ker ni imel, ne vedel, kaj se v stranki dogaja, ni vedel, kaj se dogaja na terenu, ne? Ni vedel, kaj se dogaja med poslanci, ne? Mislim, v parlamentu, je padel. Ja, pogledajte, ampak, gospod Čirič, ne, ko se je Karl Erjavec vrnil kot prekaljen, izkušen politik, ki lahko reši Desus po vsem tistem, kar smo pač videli z gospo Aleksandro Pivec, se vendarle lahko vprašava, ne, kaj pravzaprav je Karl Erjavec pričakoval, da se lahko zgodi, ali smo na očeh javnosti spremljali ves čas neke vrste političen samomor? On je v začetku, tako kot sem jaz razumel, poslance, ko so se govorili, razpravili pa razlagali, ne, so se oni lepo dogovorili. Če bi nadaljevali s tistim, ker so se dogovorili, tega ne bi prišlo. Potem je začel pa se, potem pa je naredil enako napako kot Pivčeva, ki je pocenila poslance, tako je on tudi naredil poceno poslance in je probo mislil, da bo jih nasilo ali pa na kak način pripelo. Ja, ne gre tako. Ne gre tako. Zavedati se je treba, da je ta pandemija spremenila zelo dost v ljudeh. Ljudje so mnogo bolj očutljivi in ljudje ne želijo biti samo orodje. Želijo imeti njih vpliv. In poslanci so začeli se obnašati skladno s tem, kaj ustava govori. Začeli so se obnašati, saj tile, sigurno, ne, na način, da so hoteli, kaj so hoteli doseči, se pravi to, da so pa z njimi pogovarjali. Ne. In on je hotel pa mi njih delati in zato se je zgodilo to, kar se je zgodilo. Ne. Anton Balažek je začasni predsednik stranke. Veliko se šušlja, da bi lahko celo kmetijski minister ne zdaj postal predsednik Desusa, ali bomo pričali nekemu novemu preobratu. Gre za ministra, ki je kljub nasprotovanju Karla Erjavca ostal del Janše vlade. Logično naše razmišljanje in ugibanje je, ali to pomeni, da bo Desus na nek način s poslanci, ki pa tudi niso podprli Karla Erjavca, kar se tiče konstruktivne nezaupnice in so s tem dali glas na nek način Janši, ali to pomeni, da se na nek način Desus vrača v to vlado? Kaj se bo zgodilo, težko rečem, če ne, lahko pa rečem, da so se pač začeli poslanci obnašati skladno z interesi, ki jih predstavljajo. Ne? Namreč, če bi ljudje se mnogokrat imajo čudne poglede na stvar, ne? Če bi se ljudje res obnašali tako skladno s svojimi najboljšimi interesi, bi morali te stvari podpreti. Upokojenci so res dosti dobili, pa še imajo še boljše pogoje, pa še se bo eno stvar naredili, zakaj bi iz tega se umikal? Ne? Eno leto se pele, pa se bo kasneje videlo, ne? Kako pa kaj. Ne? In v Sloveniji jaz opažam mnogokrat, da ljudje ne odločajo s svojimi najboljšimi interesi, ampak se odločajo po zelo čudnih stvarih, celo bi rekel kontra svojim interesom. Ne? Kot da so malo pijani pri nekaterih odločitvah. Ne? V resnici morate zmeraj pogledati, razumeš, puste vi floskule, puste se ostale, ampak kaj se je resnično dogaja, ne? Kakšne so aktivnosti. Če bi se podjetja tako obnašala, ne? Kot se obnaša to, to ne bi bilo dobro za gospodarstvo. Lahko pa rečeva, da je zmagovalec današnjega dogajanja v stranki Desus Janez Janša. Ima stranko zdaj pod kontrolo oziroma te glasove. Ne verjamem, da je to tako. Lepo, to, veste, to je napačno stolišče. Ne? Ne more biti nekdo, ki je odzunaj zmagovalec. Zmagovalci so tisti ljudje, ki so na koncu uspeli speljati. Ne? Tisti, ki so pač hoteli Erjavca stran dati, tisti so zmagovalci. Ne? Se pravi poslanska skupina. Ne? Ona je zmagovalka. Ne more biti pa nekdo zunani zmagovalec. Ne? Je pa to se godino za Janšo dobro. To je pa druga stvar.
Kaj bo stranko Desus, če zaključijo pogovor o Desusu, lahko preživi naslednje volitve po vsem tem, kar se je zgodilo v letu dni? Najprej Aleksandar Pivec, zdaj Karel Erjavec. Na takšen način. Lejte, ljudje zelo radi ocenujemo, kako bojo stvari se zgodile čez leto dni. Ne? Če bi zdaj linearno vlekli, se pravi črto vlekli, pa da je bilo vse enako kot je, ne? Potem bi imeli težave. Veste, leto dni je dolga doba. Marsikaj se lahko še zgodi. In mi smo videli že stranke, ki so zrasle, ko strela v tem cajtu, ne? SDS je takšen primer, ne? In videli smo stranke, ki so ful padle v tem cajtu, ne? Se pravi, reči naprej, kaj se bo zgodilo v leto dni, je, da to bo vse odvisno od tega, kako bojo delovali, kako učinkovito bojo delovali in kako uspešni bojo pri tem. Ja, gospod Čirič, nekako je prevladalo prepričanje, ne, da bo ta vlada očitno v mandat preživela oziroma vsaj uspešno izpeljala predsedovanje Sveta Evropske unije. Ali se lahko še karkoli zaplete jutri, vemo se, da sveta stranke SMC, neki pozivi k celo k kongresu, ne bi si želel del poslanske skupine, omenja se gospod Sluga, gospoda Zorčiča, celo zamenjati Zdravka Počivalška. Skratka, ali se lahko zgodi kakšen razkol v SMC, ki bi ogrozil to vlado po vaše? Leta, tisti, ki je napisal ta naslov, ne, pojma nima, kaj se dogaja znotraj. Ne? Jaz kot zunani opozovalec, pa to, ko vem da ima vsaj 80% približno glasov ima pa podpore, ima vsaj tako je kazal po temu, ne, na teh lokalnih odborov ima Počivalšek. Se pravi, to sploh ni vprašanje, ne, da bi bilo. Ne. Reč pa temu, da bo se to so pač tiste mokre sanje, ki kdo ima. Ne. Seveda so zmeraj možna presenečenja, ne, ampak ne vidim nobenih razlogov za to, da bi se zgodili. Celo več, mislim, da je za to potezo, za temi stvarmi, ki jih, se pravi, ko je z vizijo prihodnosti, ki je dal danes Počivalšek objavu, ne, s tem, kako bi mislili, da bi treba delati, da je pravzaprav še pridobil dodatne glasove, drugačne možnosti. Vemo pa, ne, da mu je najbolj ostro nasprotovala v vsem tem času Janja Sluga, ne bi si jo želel zamenjati kot vodjo poslanske skupine. Kaj bo z Janjo Sluga? Vemo tudi, predsednik vlade ne bi bil zelo nezadovoljen na tem, kako se je pač obnašala kot poslanka koalicije. Te, jaz ne morem govoriti, kaj se bo zgodil, ker ne poznam dovolj. Ne. Lahko pa rečem, da je dobro, da je zelo nenavadno, da nekdo, ki je predsednik, to vem, da so približno tako razdeljeni znotraj. Tri imate, ki so desni, bolj desni, tri imate, ki so bolj levi, imate dva, ki sta približno neutralna. Od tega približno šest jih 100% podpira Počivalška. Janja Sluga je pa mnogokrat igrala igro svojo, ne igre predstavnice poslanske skupine. Zdaj, to je razlika. Predsednik ponovadi tako lahko igra in je tudi mnogokrat zaželeno, da igra. Ne? Sploh v našem sistemu, kako mi gledamo, ko personaliziramo stvari. Poslanske skupini pa ne. A ste kdaj vedeli Hana, da bi igral zgodbo izven poslanske skupine? A ste vedeli kdaj katerega drugega predstavnika druge stranke bi se tega igral? Ona pa drastično odstopa od tega. Ne? In seveda, kako se bojo odločili, je to njihova stvar. Ampak je zelo nenavaden način, kako ona to pristopa. Ja, vi ste omenjali pismo, ki ga je gospod Počivalšek poslal, ne, nekako, lahko rečemo, konsolidacija politike, morda malce bolj gospodarski pristop. Tu si gospod Počivalšek želi, ne, ustvariti neko močno gospodarsko stranko, ki bi lahko prestopila parlamentarni prag. Vidimo, očitno nekega premirja z opozicijo ne bo, vsaj tako lahko sklepava po tvitu Marjana Šarca, ne, češ, čas za pogovor je bil 15. februarja. Marjan Šarec je eden od politikov in je žal je reagiral točno tako, kot je Počivalšek upozarjal, da se ne bi mor. Ne? Veste, jaz to njegovo pismo ne razumem kot poskus unifikacije. Razumem pa kot poskus, da zdajmo se sest pa pogovarjati, kaj so tiste točke, ki jih moramo biti skupaj. Kajte, če ti govoriš, da ti so ljudje pomembni in če kaj je res, je to, da ljudje trpijo zaradi teh sporov. Ne, trpijo. Se pravi, če se pogovarjamo o ljudeh, potem se moramo zmeniti, kaj so tiste točke, ki so res pomembne, ker moramo najti nek soglasje. Ne. In to je gospodarska mentaliteta. V gospodarstvu se tudi hudi konkurenti, celo nasprotniki, so v določenih točkah vedo, da morajo sodelovati in sodelujejo. In mi bi se moramo tudi tukaj narediti. Ali se bomo v določene točke dogovorili, in to je poziv Počivalška, da se sedemo, dogovorimo, kaj so tiste točke, ki jih moramo vsi skupaj zagovarjati, ki so koristne. To, kar smo naredili z vstopom EU, to, kar smo naredili z vstopom v Schengen, to, kar smo naredili z prevzemom evra. Enako moramo se zdaj zmeniti, zato ker zdaj se svet lomi. In zamudniki bojo plačali visoko ceno za to.
In mi ne smemo biti tisti zamudniki. In zato pa rabite, če hočete doseči, pa rabite neko stopnjo soglasja. Ne? In seveda, tukaj bomo videli, kako bojo drugi odreagirali. Jaz mislim, da neki osnovni pogovori morajo biti in mislim, da je to dobro, da je Počivalšek to začel, zato ker on je vseeno nekak, med vsemi njimi nekak najbolj sprejemljiv. Ne? In predvsem je to, to je gospodarski pristop, ne? Ker gospodarstvo je, se ve, kaj se zgodi, kaj je ključna stvar za gospodarstvo. Stvari se morajo zgoditi. In mi moramo stvari, s katerim smo vsi nezadovoljni, vsi, levi, desni, vijoličasti, vseeno. Tiste stvari se moramo zmeniti, jih moramo urediti, zato da bomo bili konkurenčni in da bomo spet lahko bili eni boljših vzor za drugim. Ne? Ja, čeprav je verjetno zamera na levi, vse tako se zdi še vedno predvsej velika, ker je pač ta stranka ja, v redu, ampak, šla v Janšo vlado. Ne? Kaj so pa oni njemu delali v tem cajtu? Dobro. Gospod Čirič, najlepša hvala za vaša pojasnila. Hvala tudi vam. V določenih slovenskih medijih so včeraj objavili tako imenovano poročilo nevladnih organizacij, v skladu s katerimi naj bi bil politični pritisk na medije posebej osupljiv v Sloveniji. V Evropskem parlamentu je danes potekala razprava glede ogrožanja medijske svobode na Poljskem, Madžarskem in v Sloveniji. Ob tem je včeraj kar 19 mednarodnih nevladnih organizacij in združenj, ki se ukvarjajo s področjem medijev in človekovih pravic Evropske unije, pozvalo, da odločno ukrepa z namenom zaščite neodvisnega novinarstva v že omenjenih treh državah. Številni evropski poslanci iz vrst socialnih demokratov, liberalcev in zelenih so v nadaljevanju razprave izrazili zaskrbljenost zaradi položaja medijev, predvsem Slovenske tiskovne agencije v Sloveniji in opozorili na nevarnost neukrepanja Evropske unije. V desno-sredinski Evropski ljudski stranki Slovenije v glavnem niso omenjali, sta pa Romana Tomc in Franc Bogovič, europoslanca, stopila v bran vladi. V največji politični skupini EPP so razpravi o Sloveniji nasprotovali. Podprli so Janševo pobudo o skupini za ugotavljanje pravih dejstev, ki bi obiskala Slovenijo in se na lastne oči prepričala o razmerah. No in zdaj se nam prek video povezavo oglaša profesor dr. Borut Rončević z Fakultete za medije. Dobro večer. Dobro večer. Pustimo zdaj ob strani neugibanja, kdaj in kako se je ta zgodba s pritiskom na slovenske medije znašla na razpravi v Evropskem parlamentu, ampak dejstvo je, gospod Rončević, znašla se je kar 19 nevladnih organizacij, združenj, ki se ukvarjajo s področjem medijev, zdaj pišejo o tem, ne, kako je medijska svoboda ogrožena v treh državah in tukaj zraven je pač ob Poljski in Madžarski po mnenju teh organizacij dvema najbolj problematičnima državama. Zdaj izpostavljena tudi Slovenija, kjer naj bi bil ta pritisk naravnost osupljiv. Kakšna škoda je bila po vaše narejena s to razpravo? Koliko je resnice v njej po vaše in kako zdaj sploh lahko to škodo popravimo v tako občutljivem času, ko smo pravzaprav na velike modro, ne? Slovenija bo prevzela predsedovanje Svetu Evropske unije? Najprej bi želel poudariti, da seveda nisem strokovnjak za mednarodne odnose. Je pa dejstvo in vse nam je jasno, da je škoda, ki nastaja s takim pritiskom, kar velika in nastaja na več nivojih. Državo postavlja v slab položaj, ko se mora pogajati v mednarodnem prostoru in tudi posameznike, poslance, funkcionarje, uradnike postavlja v čudnih položajih, ko morajo v okviru svojega dela pač delati v okviru evropskih in pa drugih mednarodnih institucij. Če pogledamo primer Madžarske in Poljske, ki se jo je daljši čas sistematično črnilo in tudi očrnilo v tujini, lahko ugotovimo, da mora seveda diplomacija teh dveh držav zelo, zelo veliko časa potratiti za le deloma uspešno sanacijo škode. Ti opisi situacije, slovenske situacije, preprosto ne zdržijo empirične presoje. Gre za neresnice, seveda. Lahko rečemo, da so laži, lahko rečemo, da gre napako. Dejstvo je, da ti, ki širijo te neresnice, naj si gre za politike ali za strokovnjake, so izjemno neodgovorni. Moja ocena je, da so pravzaprav za promocijo lastne politične agende pripravljeni delati zelo veliko škodo svoji državi, in še več, ob tem zavreči tudi lastno profesionalno integriteto. Jaz bih v njihovih
poskusih razumel, morda celo podpiral, če bi to, kar govorijo, držalo. Vendar pa dokazal o tem v Sloveniji preprosto ni. Ne na zadnje bi vseeno želel omeniti, čeprav me o tem niste vprašali, jaz sem prepričan, da bo zaradi vseh teh dogajanj škoda zagotovo storjena tudi Evropski ljudski stranki, ki je najmočnejša sila v Evropskem parlamentu, v kateri je Slovenija močno zastopana, ker ta stranka ravna nespametno bi se znalo zgoditi, da bo v prihodnosti izgubila primat najmočnejše evropske politične sile. No, ampak en ugledni inštitut, ne, pa je Sloveniji prisodil kar pozitivno oceno, zelo visok indeks, ne, 95. Nam lahko pojasnite še enkrat, zakaj točno se tukaj gre, ne. To je bila študija za leto 2020. Gledajte, gre za ugledno fundacijo, ki ni nastala včeraj. Mislim, da je nastala v začetku 40-ih let prejšnjega stoletja. Ta fundacija se daljši čas ukvarja z oceno demokratičnosti, svobode in tako naprej. In jaz sem osebno prepričan, jaz živim pač v tem slovenskem prostoru, živim v mednarodnem prostoru, živim pa tudi v slovenskem prostoru in pač Slovenija je demokratična, odprta družba in pod aktualno vlado, kot kaže to zadnje poročilo, se stopnja demokratičnosti oziroma svobode v Sloveniji še nikoliko povišala. Je bila pa tudi prej visoka. Ste pa soavtor študije o medijih. Ne? Zdaj bilo je kar predvsej o tem zapisanega, ne? V zadnjih dneh, češ pri spletnih portalih, kot so 24 ur, MMC, Dnevnik, Večer, Delo, Slovenske novice in tako dalje, se giblje neuravnoteženost po vaši raziskavi med 30 in celo 40 odstotki. Tukaj pravite, da je velika zaskrbljenost v raziskavi tudi javna televizija Slovenija, ki je po neuravnoteženosti najbolj izstopala. Kako ste vi prišli do svojih rezultatov? Ne, zdaj tukaj se je učitalo tem nevladnim organizacijam, da so izrazito levičarsko usmerjene. Vam, kolegu Tomšiču, marsikdo očita, da spadate na desni pol. Ne. Ste vi objektivni lahko pri tej raziskavi? Bom razložil, ampak če mi dovolite, bi pred tem se dotaknil še enega drugega s to raziskavo povezanega vprašanja. Mi imamo v tej državi tri javne univerze. Na vsaki imajo tudi študij medijev. Vsaka posebej, še posebej pa kumulativno, imajo veliko število medijskih strokovnjakov, ki obvladujejo zelo velike resurse. O čem govorim? Država 30 let obilno financira pedagoško delo in s tem tudi individualno raziskovalno delo. Podeljevali so se raziskovalni programi, ciljni raziskovalni projekti, Ministrstvo za kulturo je naročilo študije in podobno dalje. Nemajhni denarji so nenazadnje prišli tudi iz mednarodnih virov. In jaz bi se tukaj zastavil vprašanje, kako to, da ni nihče do sedaj naredil tovrstne študije, ker ne znajo. To ne verjamem. Te kompetence obstajajo in jih imajo. Bolj verjetno je, taka je moja domneva, da ne želijo, ker jim je pač jasno, kakšna je situacija v medijskem prostoru. Ko sem rekel, da taka študija do sedaj ni nastala, nisem bil popolnoma natančen. Taki študiji sta že nastali v letih 2007 in 2008 z nekoliko drugačno metodologijo, z malce drugačnim vzorčenjem, takrat smo šli na tiskane medije, ki so bili takrat še zelo, zelo pomembni. In sedaj tretja študija je nastala ob koncu leta 2020. V tej aktualni študiji smo vzorčili članke iz 10 medijskih portalov z največjim obiskom v obdobju, ki pač nekako približno se upada z nastopom Janševe vlade, pa potem se pravi do konca septembra. Osredotočili smo se na tri teme, ki so v času aktualne vlade najbolj delile javnost in tako prišli do vzorca 1246 objav. Te teme so bile ukrepi vlade v povezavi z epidemijo COVID-a. Druga tema je bila sprememba medijske zakonodaje in tretja tema odnos vlade oziroma vladna migrantska politika. Tako smo prišli do vzorca 1246 objav. Te smo potem analizirali, kar pomeni, da smo jih kodirali glede na različne lastnosti. Želel bi poudariti, da tega kodiranja nismo izvajali avtorji raziskave, zato smo rekrutirali posameznike in posameznice.
te osebe so kodirale vsaka svoj članek, seveda vsaka med temi osebami večje število člankov. Pričem je pa pomembno, da bi vsak članek, vsak medijski prispevek kodiran dvakrat, anonimno, neodvisno eden od drugega, vkolikor se ocene niso popolnoma ujemale, smo dodali še tretjega koderja, ki je potem prišel, se pravi, do končne ocene posameznega teksta. Potem smo upravili seveda ustrezno statistično analizo te naše baze podatkov in če lahko zdaj poenostavim, ker nimamo veliko časa, prišli do ugotovitve, da v medijih, ki imajo na tem trgu, se pravi spletnih medijskih portalov, to zdaj po mojem mnenju je ključni trg, se pravi v medijih, ki imajo 77% tega tržnega deleža, prevladuje negativen odnos do vlade. To smo jasno izračunali z Jenny Svadnerjevim koeficientom. Mediji, dva medija, ki imata skupaj 21% tržnega deleža, imata razmeroma uravnotežen odnos, ne popolnoma, ampak sta zelo blizu temu. In v enem samem mediju, ki je v tem obdobju imel 2% tržnega deleža, prevladuje pozitiven odnos do vlade. Je bi seveda želel tukaj podariti, da ni težava v tem, da so posamezni mediji profilirani. Tako je povsod v demokratičnem svetu, to je ustrezno. Težavi sta tukaj dve. Prvič je težava, da imamo opravka s tako veliko neuravnoteženostjo medijskega prostora kot celote. Ne? Določen delež mnen praktično ni zastopan oziroma je res zastopan minimalno. Drugo težavo ste pa že vi, bom rekel, izpostavili, ta je, da je javna RTV izrazito neuravnotežena. Namreč javna RTV, ki jo vsi plačujemo preko RTV prispevka, pač ima dolžnost predstaviti pluralnost stališč in pogleda. To je pravzaprav misija, to je naloga, zaradi tega pač javna RTV obstaja. Mislim, da ste vse pojasnili, tako da profesor dr. Borut Rončević, najlepša hvala za vaše izčrpne odgovore. Hvala tudi vam. Oddajo zaključujemo z vestjo, da je nadzorni svet Telekoma Slovenije na seji z dosedanjo upravo s Tomažem Seljakom sklenil dogovor o prenehanju pogodbe o zaposlitvi. Novi predsednik uprave je Cvetko Sršen, člana uprave sta Mitja Štular in Tomaž Jontes. Sršen je magister medkulturnega menedžmenta, ima več kot 30 let delovnih izkušenj na področjih vodenja zaposlenih, vodenja, načrtovanja in izvajanja projektov, pospeševanja prodaje, priprave načrtov in analiz ter vodenja aktivnosti. Od leta 1987 je bil zaposlen v družbi Pošte Slovenije. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, s tem smo tudi prišli do konca nocojšnje teme dneva. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Vidimo in slišimo se ponovno jutri. Lep preostanek večera. Gledajte Novo24 TV še naprej. Lahko noč.